Lepo pozdravljeni, ljubitelji križaren. V video prispevku, ki sledi, vam zaradi trenutnih razmer in COVID situacije predstavljamo najnovejše in najnujnejše varnostne in zdravstvene ukrepe, zaradi katerih bodo vaše počitnice popolnoma brezskrbne, vaše križarenje pa nepozabno. Prijavo na križarenje oziroma online check-in lahko pravite že od doma, ter se s tem izognete čakanju v vrsti in dodatnim stikom z osebjem na terminalu. Na vprašanje, ki se ga potniki skoraj najbolj pogostokrat zastavljajo, torej kako je z izkrcanjem iz križarke v samih pristaniščih, pa je odgovor sledeč. Izkrcanje potnikov iz križarke je mogoče samo v primeru nakupa fakultativnih izletov. Ladjar se je v tem primeru še posebej potrudil, omogočajo namreč cenovno dostopne izlete, ki vključujejo avtobusni prevoz in lokalnega vodnika. Potrebno pa je tudi vedeti, da avtobusni prevozniki ves čas spoštujejo varnostne ukrepe. To pa pomeni, da je na avtobusu zagotovljeno manjše število sedežev, zaradi tega se seveda zagotavlja primerna varnostna razdalja, obvezno je nošenje mask in pa seveda razkuževanje rok. Še pred samim vkrcanjem na ladjo pa je zelo pomembno, da sledite vsem varnostnim ukrepom, ki jih od vas zahteva ladijsko osebje. To pa pomeni, da vam ladijsko osebje v pristanišču najprej izmeri vašo telesno temperaturo, takoj zatem sledi COVID test in po približno eni uri, ko so znani rezultati testov in seveda, če je ta negativen, sledi vkrcanje na ladjo. Kot pa ste lahko videli, so mi ravno kar izmerili telesno temperaturo med tem, ko sem se vkrcaval na samo ladjo. Le to pa vam izmerijo vedno in ob vsakem vkrcanju v vsakem pristanišču. Med samim križarenjem pa ladjar ves čas sledi strogim varnostnim ukrepom za ohranjanje zadostne medsebojne varnostne razdalje in tako potnikom zagotavlja povsem varno komunikacijo in socializacijo na ladji. Vsi skupni prostori so bili tako preurejeni glede na nova merila vseh zdravstvenih in varnostnih ukrepov, na ladji pa tako najdemo številne varnostne oznake, ki potnike ves čas opominjajo na spoštovanje ukrepov. Vsi potniki pa si lahko že pred samim križarenjem naložite aplikacijo MyKosta, s katero si lahko rezervirate vaše dodatne storitve na ladji. Med samim križarenjem pa so potnikom na ladji ves čas na voljo tudi interaktivni monitori in QR kode, ki vam potnikom samo še olajšajo potek križarenja. Na vseh kostinih ladjah pa ves čas veljajo strogi higienski ukrepi, kar pomeni, da v vseh notranjih in zunanjih skupnih površinah večkrat na dan poteka razkuževanje z dezinfekcijskimi sredstvi. Enako pa velja tudi za vse potniške kabine. Skupne sanitarije pa so dezinfekcije deležne še bolj pogosto. Na vseh terminalih in povsod na ladji je obvezno nošenje zaščitnih mask. Te so skupaj z rokavicami dodatno na voljo tudi na ladji. Sicer pa praktično na vsakem koraku na ladji najdete tudi stojala z razkužili. Zato, da se vsi potniki še toliko bolj varno in udobno počutijo, pa ladjar skrbi tudi zdravstveno kontrolo svojega osebja, kateremu pred in po končani izmeni dela meri telesno temperaturo, vsi pa so tudi redno testirani. Kar pa se tiče samega protokola v restauracijah in barih, pa je zadeva sledeča. Povsod je tako zagotovljena zadostna razdalja med posameznimi mizami, da pa se je ladjar ognil gneči pred in v glavni restauraciji, pa je vstop in termin kosila ali večerje določen vnaprej. Hrana in pijača pa je postrežena za mizo strani ladijskega strežnega osebja. Na vseh kostinih ladjah pa je zagotovljena tudi medicinska oskrba s kvalificiranim zdravstvenim osebjem, ki neprestano spremlja in dopolnjuje vse zdravstvene ukrepe proti širitvi virusa COVID-19.
Dame in gospodje, to je tudi vse, kar se tiče najnovejših in najnujnejših zdravstvenih in varnostnih ukrepov zaradi trenutne situacije v svetu. Kot pa ste videli, ladjar na vsakem koraku sledi strogim higienskim ukrepom, kar pomeni, da so vaše počitnice brezskrbne, vaše križarjenje pa popolnoma nepozabno.